Papperland. Име. Яш. Примек. Румен. Датум ройства. 23.12.1982. Надимек. Руджи, Румзи. Кдай си га добил и закай? Па, утроштво, но в бисти со брата же клицал Бруджи, тако да некак се позил, потет я ста при куда. Ене ме тако, ене другаче. Кдай си се зачел кварят с рукометом? Мислим да при 8-9 лети. Кдай все скупай постало ресно? Оке, при 15-16 лети. Седай си у Копру, кай си мислиш о тем месту? Ja, lepo mesto. Mislim, za me bi nekakšen preporod, predvsem v pozitivnem smislu. Prijazni ljudje, predvsem pa čudovito okolje, tako da sem se kar odomačil, da lahko rečem. Kaj še počneš v življenju? Kaj so tvoji hobiji? Ja, rad ribarim, ne. To že večina ve. Gledam kakšne filme, tigrce, računalniške, PlayStation, tako da večinoma to delam v prosti čas. Kaj pa bi si še želel početi? Pa, ne vem, veliko stvari, no, ampak nekako mi časa, bolj poleta, ampak polet je pa izkoristil za morje, plažo, pa družino. Če ne bi bil rokometaž, bi bil? Pojma nimam, verjetno bi bil. Sam lahko rokometaž, ampak kakšen drug šport bi izbral za to. Zakaj te ne vidimo več v reprezentančnem dresu? Ja, zaenkrat sem se odločil, da ne igram več, ima več razlogov, no, tudi mislim, da je tudi stvar, da je treba dati priložnost mladim, mislim, da je desna stran dobro pokrita, tako da ni problem z levičarji in mislim, da me ne pogrešajo preveč. Povej v enem stavku, zakaj ste rokometaši cool? Ne vem. Trener Fredi Radojković je? Povej nam, kaj se dogaja v slačilnici Cimosa med polčasom, če tekmo izgubljate? Velik slabega, no, ampak vse v pozitivnem smislu. Verjetno si povemo, mogoče kaj grga, ampak na koncu vse to pozitivno izpade, tako da, če na koncu zmagaš tekmo, se vse pozabi. Povej nam, kaj se dogaja v slačilnici Cimosa med polčasom, če tekmo zmagujete? Takrat je vse v redu. Kdo v slačilnici Cimosa je najbolj glasen? Jih je kar več. Najbolj miren? Tine Pokler. Najbolj zabaven? Najbolj zabaven za mene Jure Dobršek. Najbolj redoljuben? Uroš Rapotec. Najbolj raztresen? Jure Vran. Največkrat okregan strani trenerja? Tine Pokler ali Novak Bošković. Tvoj najljubši šport? Poleg rokometa mi je odbojka in košarka. Rokometaš? Najboljši. Nikoli nisem preveč zberil, ampak za mene bi rekel, da je Filip Iha najboljši rokometaš. In Rotenka, Serge. Športnik? Roger Federer. Auto? BMW. Hrana? Rad je pikantno, kitajska hrana je predvsem dobra. Pijača? Čaj, voda. In še zadnji sklop ali, vino ali pivo? Pivo. Tropski kraj ali zimska letovišča? Oboje. Avtomobili, športni ali terenci? Športni. Samski ali zaseden? Zaseden. Tangice ali braziljanke? Braziljanke. Seks ali rokomet? Težka odločitev. Odvisno, kater dan.